To je moja zapoved, da se ljubite med seboj, kakor sem vas jaz ljubil. Nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da da življenje za svoje prijatelje, pove Jezus v evangeliju 6. velikonočne nedelje. Drugi del te Jezusove trditve mi je velikokrat postavljal vprašanja. Nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da da življenje za prijatelje. Presenečalo me je, da je Jezus na neki način postavil mejo pri prijateljih. Sam pri sebi sem razmišljal, da pravzaprav niti ni tako malo ljudi, ki so za prijatelje pripravljeni narediti zelo veliko, ki so se zanje pripravljeni tudi žrtvovati. Veliko večje dejanje bi bilo, če bi bil nekdo pripravljen dati življenje za popolnega tujca, za nekoga, na katerega ne bi bil navezan z vezmi prijateljstva. Lahko pa gremo še dlje. Kakšno dejanje ljubezni bi bilo dati življenje za sovražnike? Ko je ljubezen pripravljena dati vse za nasprotnika, za sovražnika? To bi preseglo vse človeške predstave in vse človeške moči. Toda, ali Bog lahko da življenje za sovražnike? Konec koncev, ali Bog sploh ima sovražnike? Seveda so ljudje, ki sovražijo Boga, a Bog ni njihov sovražnik. Bog nima sovražnikov, Bog nikogar ne sovraži. Za Boga smo vsi prijatelji. Ko se je Jezusovo življenje približalo daritvi na križu, se je srečal z izajalcem, z Judom. Ko je o tem spregovoril pri zadnji večerji, pove dejstvo, da ga bo eden izdal, a ga ne označi za sovražnika. In ko Jude pride v vrt Getsemani, kjer stopi k Jezusu in ga poljubi, ga Jezus nagovori: prijatelj, čemu si prišel? Jezus Judu tudi v tem trenutku ponuja roko prijateljstva. Zato je Jezusova daritev, da je največja ljubezen tista, ki daje življenje za prijatelja, povsem v skladu z Božjim delovanjem. Za Boga smo vsi prijatelji, vsi njegovi ljubljeni otroci, za katere je pripravljen storiti vse. Pri zadnji večeri je Jezus tudi rekel: zgled sem vam dal, da bi tudi vi tako delali. Morda ni treba začeti pri tem, da bi dajali življenje. Morda bi lahko začeli s tem, da bi okoli sebe začeli videti prijatelje, da bi vsem ljudem ponudili roko prijateljstva. Takšen je namreč Jezusov zgled.